Najboljši traktor proti traktorji momenti. Ba jede, bomo tukaj videli tudi traktorja proti tanku. Wow. Torej, začenjamo z K700A proti Johnnyju. Johnny ima skoraj enkrat mejšo mašino, pa ima isto število koju. Sam leto, koga je Johnny zakopnil? Ne, Johnny se ne bo več prestavil. Pač Johnny nazaj definitivno ne gre več, ker je že tukaj skopil. Ampak to mora biti taki napor za traktor. Ja. Oh, wow. Ja, sam Fendt zdaj sploh nič na gas. Fendt je sam bremzo stisnil, leto. Sam je teži, leto. K700-ka je teži. Wow. Sam Fendt potegne bolj, wow. Fendt ga je potegnil ko nič. Ja, dejansko je samo odnehil, ne. To so ta novi modeli, wow. To nisem vedel, da še delajo take ful na kaseja spomine. Wow, leto. Pa še kar take velike mašine, leto 17-2 mašina. Pa ko je, 400 ko je pisal spodi, halo. Fendt pa enkrat mešal mašino pa... And next we got a double engine Mercedes-Benz MB-Track versus a regular Fendt 936. Ne bo se vidiš, kaj se matra Fendt na gasni stop. Ni to. Sam zgleda večji, ne? Mercedes 6 kolesu bi si vsak mislil, da bi že malo potegnil Fendt, da ne? Fendt sam na brem zadrži. Zdaj, ko po gasu dal bo... Lega deca! Sam Fendt ne deva po gasu. Dej po gasu malo, alo, dečko, deno, da ga vidimo. MB track. Proti Fendtu 516-ki. Torej, ista teža, ista konjaža, sam da Fendt ima en čink mejšo mašino. Leto, wow. Fendt ima malo več oprijema, zgledajte, kada ima Fendt malo več oprijema, verjamem tudi, da sta oba dva 4x4. Ja mi taj bolje, gledaj, dec ima otroka noter, ne. Jaz ne bi imel otroka za nasega, ko će začne traktor sam na polno skakat. Fendt ima 1,9 litra manjšo mašino, pa ima več kojo, to je samo, wow. Se vidi, Johnny je ful velik, ne, v primerjavi s Fendtom, gledamo glede na kabino. Ne. Tako da, ker je pa res, da je mejša mašina bolj na vid, tako je. Slabi je to za mašino, ne. O, oba dva ima to otroko. Se že vidi, da bo... Halo, Fendt ima več kojo, večjo težo, ne bo zmagal Johnny, nikoli ne gleda. Next we got a Deere 6195. Oh, Steyr je, jaz mislil, da bo, da je Massa Ferguson, lej, evo ga. Gas! Zelo podobne mašine, sam Steyr je malo težji. Po moje zaradi uteži je Steyr posledično težji. Lej, sem ko delal z Johnny, ven ta prvim gumi, Johnny ima ta široke gume gor. Lej, gledaj, pa še gviht imamo spredi, dec. Izenačeno, samo oba dva sta kupala. Oh, wow, sta šla na asfalt, leto. Gaz! Ja, itak. Steyr. Ha, deca je zadrvil, bravo, Steyr! Op. Nekega v luft meče. Sam Steyr zgleda mejši od Johnnyja, ne? Svaka čas, bej, dobro je. Sam asfalt sta pa tudi burnout naredila. Ja, ne, itak. Johnny ne smije narediti nič drugo, ko pa brem zadržati. Uizi. Gas? Ko pa zdaj? Še enkrat isto, zakaj pa navla je to? Wow. Lega, Steyr je obstol!
Malo se predstavlja, no. Well, I don't think that fair, but yeah, deer lost again. Ja, itak, zgubo je, ne se ga je od začetka predstavlja. O, a ne, to pa ti je Štajer. To je Štajer, zgleda tako masek, dejansko zgleda ful podobno maseku. Fend ima večjo težo, več koju. Skor bi mogel Fend zmagati. Nismo videli konca, okej. Okay. New Holland T8 ali pa John Deere 8R, I believe. Spet John Deere zelo velika mašina, ne? To je veliko koja za tako mašino. Ja, Fend. Oh, wow, wow, wow! Lej to! To se ni smislo. Na istin sta, lej to! Sam zakopljeta se pa do konca noter, lej to. To je mogel na asfaltu probat, pa nista. Okej, to je nek doma sneman, to ni organiziran. Kaj se je na začetku zgubilo, ampak pol je pršel naprej. Wow. A to Xerion, ja, 3800-ka. Proti Fendu 939. Lej, to ko dela s klasu! Wow, klasa je. Oren, kaj lahko vidimo rematch, daj to bi še enkrat videl. Sem mislil, da je druga. Opa, Dojc proti New Hollandu, taj 7-ka. 270-ka. Lej ga Dojca! Dojc, a... Kva? Ni šans, da so tudi podatki da pravi, lejte to! Dojc, 6-1, 166, ko je ta užim 300 pounds. New Holland, 6-7, 270, ta užim 16, ta užim. Mislim, tam je bilo 13, ta užim. Dojc, ni šans, da so podatki za Dojca da pravi. Dojc ga je potegnil kot nič, ne verjamem, da bi bilo to prav. Dejansko, wow. Ni šans, da zmaga tukaj Fiat, sorry. Ne verjamem. Ni šans. A dobro, no, New Holland če na gas ne deva. Ajde, dej ga stegn mal. Ajde, dejmo mal gasa, New Holland. Niti brems ni držal, dec, lej to. Kaj je to? Dva ista traktorja. Ne, nista. Utrgala ketno. Eden je bil E oznaka, eden je bil C. Lej to. Wow. Zdaj prahajamo na tiste malo bolj. Ni šans. Utegnu. Lej to. Ko je to? A to je... Soviet Bot M. Gibam, da je to neke vrste še... Naprava za... Na... Jo, ampak klas ga je za bremzo. Kaj je to, ta velik ali ta mali klas? To je ta velik? Ne, to je ta mali, to je 3800-ka. Če, to ni ta velik. Ama klas je obstal, klas ne gre nikamor več. Ama pa gvihto zadi, ne? No dobro, klas ne gre nikamor več, zdaj je spustil. Itak pač, oba dva sta samo lekla. Ampak to je ta stvar, more... Zdaj smo pa na ta zanimivim delu, evo ga. Traktor proti tanku. Ja, ta strga se dal, dej, kak Fendek bi lahko šel proti tanku, ne? Zelo podobna mašina, zelo podobna teža v bistvu. A bo tank tudi kaj, pros ne me razočara, dej, no, nej tank tudi malo potegne. Jaz sem videl tam nelo traktor proti tanku in... Mislim, da je ok. Masek, itak, pa ICB nima šans. Halo, to je Masek Ferguson. Pa ne ga srat pjebino. Res je, da je ful močnejš, da ksens, ko je več ma. Ojoj. Tole je Fend. 524 TSM proti... Oplu starmu? No, če ste video posnetku uživali, upam, da ste, upam, da niste pozabili na like spot, upam, da niste pozabili na naročit. In jaz se vidimo v naslednjem videu. Adio!